Hvala. Danes vam bom ponovno predstavila eno našo novost, in sicer za pripravo tortic v šalčki. Vzamemo 2 merici mase, zmešamo 60 ml vode. V bistvu za eno tortico je vsebnost sladkorja zelo majhna, in to je 3 grame. Vsebnost beljakovin je pa kar velika, tako da v bistvu se res lahko sladkate brez slabe vesti. Priprava je hitra, zmešamo vodo, maso in damo v mikrovalovno pečico za približno 60 sekund. Mm-hmm.